Življenje svetega Miklavža. V Mali Aziji, sredi današnje Turčije, sta pred davnimi stoletji živela mož in žena, Evfemij in Ana. Vsi ljudje so jo spoštovali, ker sta bila dobrega srca. Bila sta tudi zelo bogata, ničesar jima ni manjkalo in vse jima je šlo po sreči. Le ena skrb jima je bremenila srce. Poglej, Ana, več imava kot drugi, toda v najinem domu ni otroškega smeha. Res je, in zdaj sva že v leti. Na rojstvo otroka ne moreva več misliti. Leta so minevala in na veliko presenečenje sorodnikov in znancev je leta 260 Bog uslišal njune molitve ter jima podaril sina. Miklavž naj bo, je veselo rekel njegov oče. Deček je hitro rasel. Ko je prišel čas, sta ga starša dala v najboljše šole ter ga svojim zgledom vzgajala v veri in radodarnosti. Nekega dne je Miklavž rekel svojim staršem: Duhovnik bi rad postal. Evfemij in Ana sta bila nad vse srečna. Ker pa sta bila oba že v letih, je dečku kmalu umrla mama, nedolgo zatem tudi oče. Miklavž je postal sirota. Po starših je podedoval razkošno hišo in veliko denarja. Lahko bi si kupil karkoli bi hotel, a vse je razdelil med reveže. Nato se je preselil k stricu, ki je bil škof v mestu Mira. Stric je pomagal mlademu Miklavžu, da je nadaljeval študij. Po končani šoli ga je on sam posvetil v duhovnika. Tako se je izpolnila velika želja, ki jo je Miklavž že dolgo nosil v svojem srcu. Ko je umrl tudi stric, so v mestu Mira volili novega škofa. Ker se niso mogli odločiti, so izbiro prepustili Bogu. Kdor bo jutri prvi prišel v cerkev, ta ne bo naš novi škof. Naslednji dan je Miklavž, ne da bi kaj vedel o tej odločitvi, po svoji vsakdanji navadi na vse zgodaj prišel molit v Božjo hišo. Škof Miklavž si je z vsem srcem prizadeval, da bi bil oče vernikom svoje škofije. Ob sleherni priložnosti je podpiral uboge in jim pomagal. Ko je v deželi zavladala huda lakota, je nekega dne reven mlinar sklenil, da bo prodal svoje tri hčere, ker jih ni več mogel preživljati. Brez dote pa se hčerke niso mogle poročiti. Zato je izvedel škof Miklavž. Preoblečen v revnega kmeta, jim je ponoči skozi okno vrgel vrečo zlatnikov ter tako mlinarjevim hčeram omogočil dostojno poroko. Ob neki drugi priložnosti je v času velikega pomankanja škof Miklavž prodal zlato cerkveno posodo, da je nakupil žita, ki so ga pripeljale ladje iz Egipta, ter z njim oskrbel svoje ljudstvo. Še za časa svojega življenja se je večkrat prikazal v viharjih. Reševal je ladje in ljudi ter tako postal zavetnik mornarjev. Ob smrti je imel Miklavž čez 70 let. Še vedno pa na predvečer svojega godu, 6. decembra, obiskuje domove in obdaruje otroke.